meni so li tako dan. Ampak no, samo vprašamo, zakaj gre, a imate vse oblade danes, kaj? Nekaj je veliko ministrov gor, za to. Kakšen bi se je imate? Sestanek? Prosim? Aha, ne bi ni. Nič posebej. Ampak posebej, kaj pričakujete, da bo se danes v tem kolegiju že kakšni, pač malo po, ne vem, zdaj so se malo umirile strasti, glede razmer v koaliciji, oziroma, pardon, v PS. Boste predsednico vlade nas kaj o tem poprašali? No, stvari so se odvrtile, kakor so se. Seveda je za koalicijo moteče, da največja koalicijska stranka v tem trenutku praktično nima jasne identitete. Ni čisto jasno, ali je Lenkina, ali je Zoranova, ni čisto jasno, ali so liberalci, ali so socialisti. To je gotovo za koalicijo moteče, vendar nam ne preostane drugega, kot da napolno delamo naprej. Dela je zelo veliko, proračun je sestavljen. Zdaj treba v čim krajšem času na vladi sprejeti novelo zakona o slovenskem državnem holdingu, da tudi to obveznost izpolnimo. Pospešeno nadaljevati s privatizacijo. Mi da z ministrom Pličaničem pa seveda delava naprej intenzivno na uveljavljanju pravne države. Gospod minister, morda veste, zakaj so gor tudi nekateri drugi ministri, ki niso predsedniki strank, gospod Čufer, obrambni minister? Verjetno ima predsednica kakve operativne sestanke, ne vem. Mene pa zanima, imate že časovnico, kako boste ta teden speljali, reči, okrog torej izplačila tretje četrtine. Imamo scenarije pripravljene. Najprej bomo dogovorili s predsednico vlade in finančnim ministrom, potem se bomo pa sestali s sindikati. Nekaj neformalnih pogovorov s sindikati je že bilo in nekako se nakazuje, da bodo sindikati bolj pripravljeni razmišljati o nekem daljšem odlogu tega izplačila, o izplačilu v obliki obveznic, kot pa o tem, da bi nižali plače in iz privarčevanih sredstev izplačali obveznost. Morda že veste, kateri dan bo ta dan D? Enkrat proti koncu tega ali pa na začetku naslednjega tedna ne gori pa voda. Boste to, ne vem, če ste mogoče že menili, se upravičujem, kako prepeljano od teh 170 milijonov? Se pravi, bo potreben rebalans proračuna ali kako, kje bo se to? V nobenem primeru ne bomo rebalansirali proračuna zaradi te obveznosti. Se pravi, masa za plače v naslednjem letu se ne sme povečati, tudi primanjkljaj se ne sme povečati, kar pomeni, da se lahko dogovorimo, če bodo sindikati vztrajali na tem, da se določen del izplača že naslednje leto, bo potrebno nekje pri plačah rezati ali zamakniti realizacijo izplačilo realizacije napredovan ali linearno znižati plače. Druga varianta pa je, da se izplača ta obveznost v obveznicah z daljšim rokom dospelosti. Lahko še na prvo temo, če smem. Boste predsednici vlade tudi nakazali, da vendarle niste bili tako zadovoljni zdaj s to odločitvijo o predstavitvi kongresa? Seveda, vse to sem že nakazal. Za nas bi bil daleč najboljši scenarij, če bi šla predsednica vlade v lastni stranki v spopad in če bi postala predsednica stranke, potem bi koalicija lahko normalno in nemoteno delala naprej. Tako pa ostaja ta latentna kriza v največji vladni stranki stalno prisotna in otežuje delo koalicije. To pa ne želim, nisem vedeževalec in ne želim prerokovati. Ne bi pa to vplivalo na podporo za upnici oziroma proračun? Lejte, dokler se spoštuje koalicijska pogodba in dokler Alenka Bratušek ima pooblastilo, da vodi stranko, ni nobenega problema. Kot sem že rekel prejšnji teden, če bi pa Janković prevzel stranko, pa v trenutku izstopimo iz koalicije. Z vidika državljanske liste je pa mogoče, na vsako stvar se da pogledati tudi z pozitivnega zornega kota. Z vidika državljanske liste pa postala jasna ena stvar, da smo dejansko edina parlamentarna stranka z zelo jasnim liberalnim političnim profilom in identiteto. Za razliko od pozitivne Slovenije mi točno vemo,
kaj smo in kdo smo kot politična stranka. Mogoče samo še to, če smem. Nova Slovenija je čez vikend dala predlog, ki ga bo poslala predsedniku republike. Kako gledate na to stvar? Smo zdi v redu in smo se odzvali? No, ideje o širšem sodelovanju političnih strank v obliki nekega partnerstva so vedno pozitivne in so vredne razmisleka. Vedno pa obstaja tudi možnost vstopa v koalicijo. Jaz mislim, da bi bila Nova Slovenija v koaliciji dobrodošla. Z vidika naše stranke, državljanske liste, bi bila Nova Slovenija v koaliciji dobrodošla. Mi bi bili pripravljeni Novi Sloveniji odstopiti tudi kakšnega od naših resorjev, da bi razširili to koalicijo in da bi imeli, bi rekel, da bi dosegali širše soglasje v politiki. Ker ta tere... koalicijo, če vas gre prav razumeti. Seveda, vedno. Glejte, širša ko je koalicija, širše je politično, večja je možnost širšega političnega soglasja in to je točno tisto, kar Slovenija ta trenutek rabi. Mi rabimo širše politično soglasje, ne pa to stalno delitev med levimi in desnimi. Bi povabili še katero stranko, da nimo SLS? Tudi, seveda. Še to, no, ko ste že pri Novi Sloveniji, je bil to vaš odgovor na napoved interpelacije? No, interpelacija je pa druga stvar. Ne. Za interpelacijo sem pa že rekel, interpelacija je demokratičen ustavni inštitut. Vsak minister jo mora vzeti skrajno resno, odgovorno in spoštljivo. Mislim pa, da bo ta interpelacija predvsem soočenje političnih konceptov, ker bomo pa ostali vsak na svoji strani. Ne. Mene gotovo Nova Slovenija ne bo prepričala, da v Sloveniji nimamo preveč občin, da nam ni treba uresničiti sodbe Evropskega sodišča za človekove pravice in da si upravna enota Ljubljana ne zasluži bolj konkurenčnega in transparentnega postopka. Mogoče še na predlog SDS, gotovo ste preučili tudi to, nekateri za reformo političnega sistema, tudi vi se za podobne stvari zauzemate praktično. Da, vendar v drugo smer. Mi smo za reformo volilnega sistema, smo za to, da se uvede preferenčni glas, torej možnost volivcev, da odločajo o izbiri kandidata, ne samo stranke. Pripravljeni smo se pogovarjati tudi o dvigu volilnega praga. Državljanska lista bi pristala na nekoliko višji volilni prag. Sicer pa so znani naši predlogi glede spremembe političnega sistema, predlagamo ukinitev državnega sveta, predlagamo zmanjševanje števila občin in pa predlagamo, da bi za zakonom izvrgli iz politike vse tiste, ki imajo nad sabo pravnomočne obsodilne sodbe. To so naši predlogi glede spremembe političnega sistema. Kar se pa tiče poziva gospoda Janše, naj vlada zaprosi za mednarodno pomoč, pa mislim tako, če bodo analize v bankah pokazale, da se je v vseh teh letih, da je v vseh teh letih nastala v bankah bistveno večja finančna luknja, kot pa se je doslej zdelo, potem bo seveda smiselno in primerno, da vlada zaprosi za pomoč iz Evropskega stabilizacijskega mehanizma, da pridemo do posojila po nizki obrestni meri, seveda pa tudi do nekih pogojev in do zelo temeljite kontrole nad procesom sanacije bank, ki se bo končala verjetno z njihovo prodajo. Tako da to bi bilo za nas popolnoma spremljivo. Torej pa so počakali, če prav razumem, na stresne teste zdaj? Tako je, od tega je odvisno. Ne? Če bo luknja bistveno večja od te od tiste, o kateri se je doslej govorilo, potem bo zaprosilo za posojilo ESM-ja najprimernejša, najcenejša in najprimernejša, najboljša možnost. Če govorimo o milijardah, ne se že več špekuliralo? Ne bi še želel špekulirati. Počakamo na december. Hvala lepa. Hvala. Я не знаю, что это.